Ja, po mojem, moramo zdaj, smo rekli, to se vse spremeni, ampak vsem gremo lahko malo ta drugi aspekt pogledati, ne, kontenta. Kontent za vse te nove iskalnike, ne, aj poj SEO, dead. Mislim, SEO je umrl že velikrat, ne. In seveda je odgovor, ne. No, pač dokler, ne, včasih smo rekli, dokler bodo iskalniki, bo SEO delal, zdaj takoj vidimo, da ne, dokler bodo iskalniki in veliki jezikovni modeli, bo očitno neka optimizacija pojavnosti na različnih vrstih rezultatov pač pomembna. Ne, zdaj seveda na marketinških konferencah, zato da ne govorijo stalno ene pa istih stvari, že govorijo o AI optimizationu ali pa LLM optimizationu in take stvari. Ne. V resnici ne vemo, kako te stvari delati, ampak spet nekako prihajamo nazaj na neke te iste koncepte, ki smo jih morali za SEO že v preteklosti delati. Ne. Če se zdaj na eni strani sprašujemo, kako... Ne, kako biti na prvem mestu v Googlu, se dodatno v Ameriki že sprašujejo, kako biti v tistem AI odgovoru, ki ti ga Google na vrhu ponudi. Ne? In navodila od Googla so tukaj enaka. Ne? Pač good content. Vedno imamo vsi že poln kufer tega izraza, ne? Content is king, ponavljamo že 15 let, ampak na koncu koncu je to vsekakor še vedno pravilno in resnično in še vedno velja. Ne? In verjetno bo to veljalo tudi za vse ostale stvari. Ne? Zdaj, zelo dober webinar na to temo je imela ena marketinška agencija, mogoče ga lahko polinkamo v komentarjih, ki sem zdaj pozabil, kak se jim reče. Kjer govorijo, pač vračamo se na to, da moraš biti ti kot oseba ali ti kot podjetje pač čim večkrat omenjen v najrazličnejših spletnih straneh. Če smo včasih govorili o linkih, ne, pa o tem, da pač ni važno kje, sam imej backlinke in smo se že, ne, že preden smo imeli velike jezikovne modele, smo v resnici govorili o nekem linkanju brez linkov, da je lahko včasih dovolj, da se ti pojaviš na 24 ur v Sloveniji, ali pa ProSieben v Nemčiji, ali pa BBC-u, da je že samo tvoja omemba brenda lahko dovolj, da obstaja kot nek dodaten signal za Google. Ne? Tukaj gre zdaj za enako stvar. Ne? Pač ti moraš biti dovolj krat omenjen na nekih relevantnih spletnih straneh, da boš visoko v Googlu, da te bo Google prikazoval na te generiranem odgovoru, in na koncu koncu, da boš v chat GPT-ju ali pa search GPT-ju, karkoli že bo, spet omenjen tam. Ne? Zdaj, kateri so te viri, se verjetno malo spreminja. Ne? Nekih pač lastnih blogov, PBN-ju ali pa kako smo rekli tem stvarem, pač že dolgo ne delamo. Ne? Verjetno ni čisto dovolj, da si objavljen na nekem manjšem mediju, verjetno so zdaj socialna omrežja 2.0 spet pomembna, ne? Quora so pomembne, Reddit so pomembni in mogoče se zdaj s tem malo zmanjšuje pomembnost sebin na lastni spletni strani. Ne, jaz sem sam zelo dolgo, zelo močno poudarjal, pač držte se svoje spletne strani, tu imate vi nadzor nad svojim kontentom, tukaj vam ga doben ne bo vzel, ne date avtorskih pravic, nič se mu ne more zgoditi. Ne? Zdaj pa naenkrat pa postaja to, da si ti na nekih drugih platformah viden in opažen lahko nekoliko bolj pomembno, ker seveda, ne, če pogledamo te generirane rezultate v Googlu, tam imaš neke tri vire, kjer je pač tvoja spletna stran lahko sam eden izmed teh virov. Ne? Moraš biti tudi nekje drugje, omenjen, da boš lahko tam relevanten. Tako da, nič se ne spreminja, malo se spreminja, na koncu koncev pa moraš biti še vedno aktivn na spletu in relevanten na primeren način in zdaj seveda, kak boš prišel v 24 ur ali pa v ProSieben ali pa v BBC z relevantnim kontentom, s kontentom, ki je drugačen, te bodo ti ljudje še vedno pobirali in bodo o tebi govorili. No, pač, noben medij ni še nikoli pobral članka, kaj so notranja okna, ki je bil spisan na hitro, je imel 200 besed in pač ni povedal nič novega. Ne? Tako da, vse je isto, pač pravi vse drugače. No? Cool. Dve zadevi, se mi zdi ta, eno si omenil, a veš, brand tvoj bo na BBC-ju, bo vse to, se pravi, ne bo več, a veš, ranking pozicij in vsega tega, se pravi, boš ne mogel na nek način začeti spremljati,
kje se tvoj brand pojavlja, se pravi ta, mogoče tudi tukaj AI pomagal na nek način, da boš vedel, kje si dober, kje mogoče še manjka. Predvsem pa ta razumevanje tvojega brenda v kontekstu, s čim se pojavlja, ne? Ker ti boš potem želel biti, ne bo nekdo vprašal po tvojem brendu, ampak vprašal bo po neki rešitvi, ki ti želiš, da mu odgovori, ja, to pa rešiš, ta servis pa narediš na tem brendu, se pravi, to dvoje boš mogel nekako spremljati in verjetno se potem na to odzivlja tam. A to imaš, že poznaš, so kakšna taka orodja, ki je v to smer gre, ali... Mislim, kaj to slediš tem stvarem? Absolutno. Ne? To, da poskrbiš, da so informacije o tvoji spletni strani, o tvojem brendu, o tvojih ponudbah aktualne, relevantno, torej aktualno in relevantno opisane na drugih spletnih straneh, je pač izjemnega pomena. Ne? To, da trekaš, kje se nahajaš, kaj tam piše. Ker kar recimo že vidijo je, da ta Google-ov generiran odgovor gre vedno znova poiskati vsebine na nekih spletnih straneh. Kar pomeni, če si na neki spletni strani, ne vem, na Trustpilotu imaš svoj opis, ne, on pobere iz Trustpilota dol tvoje podatke. Če te podatke spremeniš, so lahko čez nekaj sekund drugačni že v generiranem odgovoru na vrhu Googla. Ne. Kar pomeni, da je res treba skrbeti za to, da si vedno pravilno omenjen, da so tvoje storitve In to, kar si razložil. Ne? To na eni strani. In zdaj seveda, a veš, teh nekih toolov za, ne, teh izrazov je veliko. Social listening smo včasih temu rekli. Kaj so PR-ovci rekli? Sem pa pozabil. Imaš tudi nek slovenski tool, pa tudi ne vem, kako je, pa mislim, da je nekaj, ki ti pošle, a veš, Andrej, ti vsak dan... Za clipping. Clipping, press clipping. Ja, okay. Ne? To je ta modern press clipping, ne? Teh tu je razmerov veliko, ne, kaj je Mention 24 je en izmed takih tulov, recimo, ki pač po celem internetu išče omembe tvojega brenda, ali pa Semrush ima, ne, to že tudi sam noter, oziroma kompleksno je. V glavnem, ne, ti tuli, ki smo jih prej, za katere smo včasih imeli recimo manj razlogov, da bi jih uporabljali, bodo zdaj očitno postali veliko bolj pomembni, no. Še vedno je pač, ne, AI ti tukaj lahko pomaga v smislu, da včasih so imeli na presklipingu študente, ki so prepisovali pa brali časnike in so potem signirjem označevali omembe brendov in so to kopirali in so to ljudem pošiljali. Ne. Danes pač tega več ne rabiš in ti to lahko zelo dobro naredi AI, ampak še vedno pač rabiš neko tool, ki ti poišče vso to vsebino, ti jo zagregira in ti jo poje, no. In tukaj bodo zagotovo AI pomagali, ampak to so neke zunanje rešitve, ki jih bomo kupovali. No? Ampak ne, če smo, v glavnem, ta pomembnost postaja vedno večja, to sem zdaj že četrtič povejo in ne bom več petič. No? Nikoli ne rečem, ja, nikoli. Ne, ampak dejstvo je, sej, kako pridajo AI ali pa pač na splošno sistemi do informacij, še vedno uporabljajo nek web crawling oziroma nek search engine, tako. Kar pomeni, da v bistvu to, da boš ti rangiral visoko na search engine oziroma pač na nekih queryjih, bo to še vedno isto veljalo. Kar je zanimivo in kar se je mogoče spremnilo, oprosti, da te prekinjam, ne, je to, da ne bo več čisto dobro deloval tale spremljanje pozicij v iskalnih rezultatih. Ne. Zdaj je bilo pač, aha, si na prvimi desetimi mesti, nisi na prvimi desetimi mesti. Ne. Zdaj so te generirani odgovori pač bolj kompleksni, bolj raznoliki. Ne. Že zdaj je bil zelo velik problem. Ne. Če si ti dal v neko orodje za SEO, pa si mu rekel, ti spremljaj mojo pozicijo na ključno besedo notranja okna, ne? In ti je on rekel, ti si na petem mestu. Ta peto mesto je bilo v resnici, ne? Personalizacija, lokalizacija, vse te stvari so močno vplivale na to, kaj se je pokazalo komu, ampak recimo, da generalno zato, da ti je lahko SEO agencija zaračunala, da si na petem mestu, smo rekli, tu je nek posnetek trenutka v iskalnih rezultatih, ne? Ker so odgovori v teh generativnih modelih v iskalnih rezultatih vedno različni, bo veliko težje spremljati, ali je zdaj Simobil omenjen, ko nekdo vpraša za najboljšega mobilnega operaterja, ali ni. Ne? In kaj bo zdaj pomenilo, ali je omenjen na začetku, na koncu, kak je omenjen, ne, tudi neko, ali je pozitivno omenjen, ali je negativno omenjen, vse te stvari bo treba na nek način analizirati. In tukaj bo verjetno treba narediti nek preskok in verjetno v orodjih, ne, zaenkrat tega še ne vidimo, nek Semrush zaenkrat ali pa Ahrefs ali pa neka taka orodja, ki jih klasično uporabljamo za te stvari, še nimajo teh nadgraden, da bi nam prikazovali, ampak vse to bodo naredili, no,
tudi ko bo to roll out na nekem večji količini uporabnikov, ampak tudi tukaj bo zdaj treba metrike predstaviti, način razmišljanja predstaviti, način zaračunavanja storitev verjetno predstaviti in pač način razmišljanja o tem, kdaj smo zadovoljni z neko svojo pozicijo, pa kdaj nismo, pa vse to. No? A misliš, da bo Google v AdWords dodal kdaj možnost, da boš v overviewih? Absolutno. Tako kot smo imeli, tako kot pač imamo nek native advertising, kjer se ti lahko z ta slovenska rešitev je to dejala, ne? Da si se kot ključna beseda... Samo oni so propadali, niso? Ah, niso ful kupili. Pa... No, ne vem, ampak zadnjička je bil spet ta, a veš, kje bo OpenAI monetiziral, sem se spomnil, pa mislim, da iz mariborskih koncev so bili, a niso bili ta, ker so mislim... highlightali besedico. Ja, ja. Zdaj, ko ja. Pa to je, le, če imel Altman danes to, on tam kaže, visijo, imam rešitev. Ne, to je res, pač ful dober način, ne, razen za mobilne naprave, ker se na mobilnih napravah ne moreš hoverati, na če je bilo to odvisno, ne, ampak na nek tak način se bo to zagotovo zgodilo, ne, ali pa se zaveš, da je Google ima v resnici to, ta rezultat, potem pa ima vire zraven za tri spletne strani, ne. To, da je eden izmed tistih virov plačan, je v resnici lahko nek zelo enostaven način, kaj in na kakšen način to narediti. Ne? Zdaj, vprašanje je v tem, ali bo Google prodajal to, da boš ti prišel na spletno stran od brenda, ali pa bo sam prodal to, da te je dal tam v tisti odgovor. Ne? Ker tukaj so pa zdaj te stvari, ki se pa močno spremenijo, ne? Za oglaševalce, torej za lastnike spletnih strani, ta nek zero click searches, ne, se to je nekaj, o čem je Fishkin že zelo dolgo govoril, ne, torej iskalni rezultati, ker sicer dobiš nek odgovor, ampak ne klikneš pa na spletno stran, ne. Na eni strani so se jih brandi bali, ker seveda to, da, ne, da človek pride na mojo spletno stran je super, ker ga dobim v analitiko, ker mu lahko rečem za e-mail, ker mu lahko svašta drugih stvari še razložim, ne. Na drugi strani pa seveda že to, da si omenjen v rezultatu je boljš kot nič. Ne? In tukaj zdaj pa seveda pridemo do tega, da lahko pač postajajo spletne strani manj relevantne, ker boš ti tam prikazan v rezultatu. Mogoče bo tudi AdWords gledal samo tak, da te bo tam prikazal in ti ne bo sploh podal povezave do spletne strani. Ne? Sej, ne? Na koncu Google Shopping je to. Ne? Google Shopping v nekem delu lahko kupiš neposredno stvari, ker tam sploh ne rabiš na spletne strani checkouta, ali pa Facebook je to delal, ker si lahko kar v njihovem environmentu kupoval stvari. Ne? Ne, pa vse, to je razlog, kar si na začetku rekel, ne? Torej, da prvi produkt, ki ga je OpenAI mislil za res narediti za maso, je bil SearchGPT. Ravno to, Search lahko ti monetiziraš medtem, ko ChatGPT vsaj na začetku niso vedeli, kako bi ga monetizirali, pa tudi se še zdaj bojim, za ta premium plan, mislim, je verjetno lep vir prihodka, ampak delač od tega, da bi jim pokrival stroške, medtem ko pač, ja, iskanje ti lažje, veliko lažje monetiziraš. Ne?